pogled skozi okno na razprostirajoče se okolje, ki diha. In z njim dihamo vsi mi, čeprav se tega velikokrat ne zavedamo. Prenatrpani urniki, množice, ki hitijo skozi mesto, nadevni en sam pogled in privlačnost tujih stvari, ki so tako nedosegljive. Ravno to v nas prebudi tisto željo in hrepenenje po nečem boljšem. Nečem, česar nimamo. In nečem, kar je za nas tako nedosegljivo in se nam izmika. Če bi le za trenutek ustavili čas, prekinili tisto vsakodnevno rutino in pogledali okoli sebe. Morda bi uvideli, da imamo vse, kar si lahko poželimo. Toda tisti blišč je še vedno bolj mikaven. O, ti naša domovina, ti in tvoja vsa milina, ki me pozdravlja vsaki dan, znova in znova ti podarjam dlan. Le tebi, domovina, poklanjam vrsti zdaj, tebi trepeče vsa mladina, sploh zdaj, ko je že maj. Samo tvoji vrhovi so prelesni, travniki, gozdovi, jezera in pesmi. Moj dom je v domovini, kjer sonce vedno sveti. V temni, globoki mesečini, tukaj želim vsa čustva jaz zatreti. Le tebe skrbno čuvam in te varujem, da čista kakor solza bi bila vse dni. Ne razmišljam in ne obupujem, mislim, da druge zate ne skrbi. Tako govorijo babice in dedki, vi in jaz in vsa mladina. Za nas vse, Slovenija je naša domovina. Primerjav s tabo ni, le ti krasna, edina si, slovenska domovina. Danes dopoldne, ko sem čakala tele prireditve, pa mi je zapisalo tole. Jutro 13. maja je. Moj vrt besed prekriva nizek in gost oblak in iz besednjaka dežuje poprej zastrta žalost. Spet sem ostala sama doma. Medeni mesec s gospodom Parkinsonom je minil. Zdaj, ko je telo odmrznilo, ko sem v vklopu, besedujem z dežnimi kapljicami. Točijo se v moje misli z vej obeh marelic, ki se pred mojimi očmi sušita. Stojim za šipo in jo podoživljam v sebi in mislim na popoldan. Bom dovolj spočita, da bom šla od doma. Kako naj stopim mednje? In če me ravnotežje izda, če mi otrpne grlo, danes je v nebohod. 5 let krčal Gospod vzemi k sebi na križ, meni pusti, prosim, za gladnico besed. Na mokrem pladnju nosim drobiž, malo manj kot 22 let dela. Vsa sem se dala van,
a zdaj me ono zdeluje. Svetle oči dobrih ljudi mi govorijo, z močno voljo in Božjo pomočjo bo bolje. Dežne kaplje pa neizprosno vedo, huje bo, huje. A se ne dam brez boja. Besede od prve do zadnje so moje zdravilo in orožje. Zato tole poslanico naslavljam na vse, ki nam je mar za slovenščino. Materino mleko je lilo v nas dar življenja in ljubezen do jezika, po katerega stezicah se sprehaja moj svobodni duh, ko iz telesa odganja bolečino. Bohotim se v varnem naročju jezikovnih možnosti, počivam v pirnici izobilja besed. Mehke so, nežne, stare kot narod, ki mu pripadam in ki biva v sozvočju z jezikom. Z njim vame prši zavedanje, da ljubezen je in da je večna. Tako, slovesa ni in ga ne bo. Potke se križajo in na njih naša srečanja, spomini nanje so moji zlatniki v zakladnici, kjer pozvanja sreča. Vrata vanjo odpiram na stežaj. Na gori je moj dom, tam ja živela bom. Težko mi je srce, ker ljubim te. Le pridi na moj dom, poljub ti dala bom, da boš ta drugi dan še bolj zaspan. Naj se pesmica to konča, ljubezen je lepa stvar, a le za dva. Poldne, pred šipami še vedno prši, a jaz varno čelim za njimi. Moje meje me vedno tesneje oklepajo, telo je okostenelo. Misli lahko poletijo do 3 trepetlik in dalje do ptičjih gnezd okrog njih in še naprej in še dlje, objema me vse vesolje. Moje delo je počitek, že tam utruja. Medtem voda z neba lepo škrablja po šipi in listi ponehavajo suhi padati z vej. Vsaka voda lahko pomeni krst in nov začetek. Na vse zadnje nas je zabludilo morje in izvrgla pledovnica. Leva roka trepeta zaradi lepote pohlevnega dežja, desna noga topota v ritmu škrabljanja, oči so solzne od tihe sreče za mejo, kjer razdiram besedujočo prejo in uživam v polnem okusu povedi. Kramljajo v sebi stopam po sledi jedrih besed, nevidni svet svoje duše. Sedaj pa se še jaz zahvaljujem profesorici gospe Alenki Šet za res iskreno sodelovanje, za ljubezen, ki je vložila svoje delo do dijakov in do slovenskega jezika in tole malo pozornost strani knjižnice Beležice. Hvala vam, ker ste se udeležili v tolikšnem številu. Čudovito je sodelovati z vašimi otroki. Bog ve, kam me še vodijo poti. Želela bi še delati z njimi, ampak včasih je treba reči, zdaj sem pa jaz sama na vrsti za to, da si uredim življenje tako, da bo vredno življenja. No, v imenu celega razreda se vam še zahvaljujemo, ker ste nam pomagali pri resitalu in lani in letos. Hvala lepa. Dom je jezik, jezik je dom. To je delo naših otrok.